Še enkrat, tistim, ki ste to že spremljali, mislim, da ni treba posebej poudarjati, da seveda plačna reforma ni zgodba leta 2008, ampak je plačna reforma javnega sektorja zgodba, ki je trajala od leta 2002, ko je bil sprejet zakon o sistemu plač v javnem sektorju, do leta 2008, ko so bile podpisane kolektivne pogodbe in bo pravzaprav dokončno zaključena tedaj, ko bosta odpravljena še tretja in četrta tranša plačnih nesorazmerij in jasno, da se bo sistem v nadaljevanju še dograjeval, da bo treba odpraviti nekatere anomalije, ki jih že zaznavamo. Torej, preden se je plačna reforma začela pred letom 2002, je v javnem sektorju, v plačnem sistemu javnega sektorja vladala dodatkomanija, bi jaz to imenoval. Šlo je za sistem tisočerih plačnih predpisov, namreč plače javnega sektorja so se urejale v izjemno številnih pravnih aktih, zakonih, podzakonskih predpisih, kolektivnih pogodbah in to je bil eden od velikih problemov. Boste videli, kakšne so bile kakšne so bile posledice tega problema. No in potem je leta 2002 prišel zakon o sistemu plač v javnem sektorju, začela so se pogajanja za nove kolektivne pogodbe. Zakon je prinesel sistem, ki je enoten, pregleden in urejen. Da se razumemo, tudi prej je bil za javni sektor v veljavi enoten sistem, en zakon, zakon o razmerju plač v državnih organih, lokalnih skupnosti in javnih zavodih, vendar je ta sistem s časoma začel razpadati skozi vse te področne predpise, skozi panožne kolektivne pogodbe in tako naprej. Torej, 2002 sprejet zakon in potem so se začele pogajanja, ki so trajala 6 let. Leta 2008 so bile sklenjene kolektivne pogodbe. Kolektivna pogodba za javni sektor in panožne kolektivne pogodbe. Koliko so k temu datumu podpisa kolektivnih pogodb prispevale volitve leta 2008, večkrat mi je bilo zastavljeno to vprašanje, so vplivale definitivno. Vplivale so na obe pogajalski strani. Vlada je želela pogajanja zaključiti, sindikati so jih pa tudi želeli zaključiti, ker so vedeli, da je veliko vprašanje, kaj se bo zgodilo, če bo ta vlak odpeljal, kdaj bo pripeljal naslednji. In so bili zelo zainteresirani, da se pogajanja zaključijo, takrat sta obe pogajalski strani nekoliko popustili, dosežen je bil kompromis v razumnih makroekonomskih okvirih. V obdobju starega plačnega sistema, od leta 1995 do 2001, je bila rast plač v zasebnem sektorju 18,2%, v javnem sektorju pa 29,5%. Se pravi, povprečna rast plač v javnem sektorju v tistem obdobju je bila okrog nekaj čez 4%, 4,5%. Po uveljavitvi zakona o sistemu plač v javnem sektorju, torej od leta 2002 do podpisa kolektivnih pogodb, govorimo o obdobju 2002-2007, je bila rast v javnem sektorju, v zasebnem sektorju 16,3%, v javnem sektorju pa 3,7%. Zaradi tega, ker so se v tistem času sindikati po dogovoru z vlado odpovedovali rednemu usklajevanju plač z inflacijo. Se pravi, plače so bile praktično zaustavljene, praktično zamrznjene v javnem sektorju. Z namenom, s ciljem, da se ta zaostanek ali zbrana sredstva za odpravo plačnih nesorazmerij namenijo za to, da potem tisti, torej da se potem lahko realizira kolektivne pogodbe. Da bodo tisti, ki bodo s kolektivnimi pogodbami dobili določene povišice, višje plačne razrede, da se to lahko iz tega sfinancira. Torej, razlika je približno okrog 13 odstotnih točk razlike med rastjo plač v javnem in zasebnem sektorju. Če gledamo celotno obdobje od začetka plačne reforme, torej od leta 2002, pa do leta 2000, vključno z letom 2010, bomo še vedno videli, da je zasebni sektor v tem času rastel 22,5%, javni sektor pa 11,4%. Rast bi bila seveda v javnem sektorju nekoliko višja, če vladi ne bi uspelo zamakniti odprave tretje in četrte tranše odprave plačnih nesorazmerij, kar se je ministrica Krebsova spogajala s sindikati javnega sektorja. Če krize ne bi bilo in del odprave plačnih nesorazmerij ne bi bil priložen, potem bi bila rast v javnem sektorju v tem obdobju približno 16%, torej od 2002 do 2010 in še vedno
kar precej manjša od rasti v zasebnem sektorju. Torej, kaj je pravzaprav poanta teh, kaj je sporočilo, ki ga lahko razberemo iz teh podatkov? Sporočilo je, da je plačna reforma, da je novi plačni sistem izrazito pozitivno vplival na obvladovanje mase plač v javnem sektorju. Torej, plačna reforma je obrzdala nenormalno visoko rast plač v javnem sektorju, začenši za letom 2002. Zdaj pa pazite, če te reforme ne bi bilo, jaz sem večkrat rekel, da ocenjujem, v kako težji finančni stiski bi bila vlada ta trenutek, če plačne reforme ne bi bilo, za razliko od tistega, kar pogosto slišimo, da je plačna reforma pravzaprav spravlja vlado v stisko v času gospodarske krize. Če ne bi bilo plačne reforme in bi se po letu 2002 nadaljevala dinamika rasti izpred leta 2002, torej od 1995 do 2002, ko so plače v javnem sektorju rasle povprečno 4,2% letno, iz dveh naslovov vedno, ker se je osnova usklajevala z inflacijo, in drugič, ker so zaradi sistema vedno sindikati ločeno, parcialno izpogajali povišice zase. In ko si je en sindikat to izposloval, je vedno po učinku domin se to širilo tudi na druge dele javnega sektorja. Zaradi tega je bila takšna rast. Če bi se ta rast nadaljevala, recimo, če ekstrapoliramo to od leta 2003 naprej, bi bil nivo plač v javnem sektorju ob začetku gospodarske krize za 25,7% višji, oziroma za cirka milijardo evrov višji. Torej, če bi se nadaljeval tisti trend, ki smo ga beležili pred letom 2002. V taki situaciji vlada ne bi mogla ničesar reševati z odlogom odprave plačnih nesorazmerij, ampak bi morala zelo drastično zarezati v plače in jih verjetno znižati za kakšnih 10 do 15%. Kar bi bilo veliko teže spogajati sindikati javnega sektorja, kot to, da so se začasno odpovedali tretji in četrti tranši odprave plačnih nesorazmerij. To se mi zdi zelo pomemben podatek. Torej, mislim, da moja teza je in je dokazljiva, da je bilo vladi zaradi plačne reforme v gospodarski krizi bistveno lažje obvladovati plačno maso javnega sektorja. Kriza je seveda dokončanje plačne reforme, torej izvedbo kolektivnih pogodb, začasno prekinila, kar je logično. Vsaka vlada je morala v taki situaciji odreagirati na način, kot je odreagirala Pahorjeva vlada, torej iti v pogajanja s sindikati in se dogovoriti za preložitev preostalega dela odprave plačnih nesorazmerij. Ko bo kriza končana, bo treba javnemu sektorju poravnati še preostalih približno 5% odprave plačnih nesorazmerij, vendar še vedno bo rast plač v javnem sektorju gledano za celotno obdobje od 2002, ko se je reforma začela, pa do tistega leta, ko bo končana, se pravi, ko se bo poravnal še preostanek, bo še vedno rast plač v javnem sektorju nižja kot pa v gospodarstvu. Plačni sistem, kot ga imamo, bo v bodoče vladi, moj poudarek je vsaki pametni vladi, ki bo znala gospodariti, omogočal obvladovanje rasti plač v javnem sektorju tako, da bo ta rast načeloma izenačena z rastjo plač v gospodarstvu. To je najbolj logično. Torej, da javni sektor deli usodo gospodarstva v dobrem in slabem. Takrat, ko plače v gospodarstvu rastejo hitro, naj raste tudi v javnem sektorju, ker je del posadke istega čovna ali pa torej pluje skupaj z gospodarstvom na istem čovnu. Takrat, ko je rast plač v gospodarstvu nižja, takrat naj bo tudi rast plač v javnem sektorju nižja. To je logika, ki jo treba zasledovati. In plačni sistem, kakršnega imamo sedaj, je orodje, ki vladi natančno to omogoča. In predvsem preprečuje, da bi posamezni sindikati ločeno, zdaj eni, zdaj drugi, zdaj učitelji, zdaj policisti, zdaj cariniki, zdaj ne vem kdo, zahtevali povišice samo zase. Sistem tega preprosto ne dovoljuje, ne dopušča. Zelo veliko je bilo, velikokrat vidimo poslušam zelo omejene, torej zelo ozkoglede poglede na učinke plačne reforme. Namreč dostikrat se gleda samo obdobje po letu 2008. Najbolj poenostavljena različica te interpretacije je, leta 2008 je vlada pred volitvami povišala plače javnemu sektorju. Torej, gledati
na takšen način na plačno reformo je povsem zgrešeno. In je lahko ali rezultat, torej posledica nerazumevanja, nepoznavanja zadeve, kar je možno, seveda ne mora biti vsak strokovnjak za plačni sistem, ali pa zlonamernosti, ki je včasih v politiki tudi prisotna. Torej, plačna reforma je zgodba od leta 2002 naprej. In sindikati so se 6 let odpovedovali rasti plač zaradi odprave plačnih nesorazmerij in vlada, ki jim tega ne bi priznala, bi pravzaprav javne uslužbence okradla za tisto, kar jim je pripadalo. No in pravim, eden od povodov za tole tiskovno konferenco je bilo tudi poročilo, ki so ga izdelali strokovnjaki OECD in ga poslali vladi. Zaenkrat je še v fazi interim, torej neke vrste osnutka, ki bo lahko doživel seveda še določene spremembe, to moram posebej poudariti, vendar domnevam, da v tistih ključnih elementih sprememb tukaj ne bo. Ključni elementi pa so po mojem mnenju naslednji. Prvič, v svojih priporočilih OECD pravi, naj Slovenija ohrani investicijo, ki jo predstavlja sedanji plačni sistem. Spravi, oni pravijo, veliko truda in energije je bilo v to vloženo, bila je neka investicija, ne tega rušiti. Predvsem ne uvajajte nazaj tistih pomanjkljivosti, ki jih je imel stari sistem, ki se je dejansko razsuval, ki je bil nepregleden, netransparenten, z množico dodatkov in tako naprej. Tega ne delajte. Nadaljnji razvoj plačnega sistema, pravijo oni, naj ne ošibi centralne kontrole, ki zagotavlja koherentnost in transparentnost in naj ne povrne slabosti prejšnjega sistema. To se mi zdi zelo pomemben poudarek. Zakaj to posebej poudarjam? No, še to ne rečem, v tem summaryu, torej v povzetku svoje analize, ki ima sicer nekaj čez 80 strani, OECD pravi dobesedno, novi sistem je izboljšava in dosežek, an improvement and achievement. In pravijo, vlada je vodila reformni proces in pogajanja inovativno in iznajdljivo. To so dobesedni navedki iz tega poročila OECD. Kako torej naprej? Prvo sporočilo, moje sporočilo, skladno sporočilom OECD je ne rušiti enotnega plačnega sistema javnega sektorja, ker če se bo zrušil, potem se bomo vrnili v tisto, kar smo nekoč že videli. V sistem dodatkov manije, v razsulo in v neobvladljivo plačno maso javnega sektorja. Naj vas še enkrat spomnim na tiste rasti izpred leta 2002, ki so bile vedno drastično više kot v gospodarstvu. Zgodba z policijskimi dodatki je zgodba, ki je pot v napačno smer, definitivno. Je pot, ki pelje prav v to, v razsulo plačnega sistema. In moram zelo jasno povedati, to, kar govori ministrica za notranje zadeve, da gre samo za nekakšno izenačevanje položaja policistov z drugimi v javnem sektorju, ne drži. To ni res. Vsi dodatki, vseh zaposlenih v javnem sektorju so zbrani v enem zakonu in eni kolektivni pogodbi. To je v zakonu o sistemu plač in kolektivni pogodbi za javni sektor. Pika. Nič drugega ni nikjer. Nihče nima v nobenem svojem področnem zakonu nobenega dodatka. Ravno to je ideja novega plačnega sistema. Zadnjič sem slišal, da je predsednik vlade na neki tiskovni konferenci rekel, da je v plačnem sistemu javnega sektorja na tisoče dodatkov. Po 3 letih na vladi bi že lahko vedel, da to ni tako. Bi ga lahko že poučili, da je ravno to bila poanta plačne reforme, da je to množico dodatkov zreducirala na peščico, ki so vsi zajeti v enem aktu. To je bilo bistvo reforme sploh. To predsednik vlade moral vedeti. Torej, če se bo šlo do konca s to rešitvijo v policijskem zakonu, bo to velika napaka. Ker temu bodo zanesljivo sledile enakovredne zahteve drugih sindikatov javnega sektorja in vlada ne bo imela nobenega argumenta, da jih zavrne. Če bodo šli policisti recimo na dodatek za stalnost 0,5 na leto delovne dobe, potem bodo definitivno z vso pravico to zase zahtevali tudi cariniki, vojaki, pazniki, gasilci in vsi ostali. Torej, treba je ohraniti enoten plačni sistem. To je zelo pomembno. Druga stvar,
Ko bo gospodarska kriza zaključena, bo potrebno poravnati še preostali del odprave plačnih nesorazmerij. To se je tudi vlada s sindikati dogovorila. Torej, odpravljena bi se v 2 zaporednih letih po prvem letu, ko bo gospodarska rast presegla 2,5% bruto domačega proizvoda, kar mislim, da je dober, da je korekten dogovor. Tu imam sicer en pomislek glede tega, kako je bil dosežen, torej da je bil dosežen samo z enim delom sindikatov javnega sektorja, ni dobro in je tudi tvegano, ker so šli ostali v pravne spore. Dalo bi se za isto ceno, za isti denar prideti skozi soglasjem z vsemi sindikati, po mojem prepričanju, ampak v redu, zdaj smo tu, kjer smo. In popravki plačnega sistema, ki pa seveda bodo potrebni, izboljšave so vedno potrebne, napake, anomalije obstajajo, morajo iti pa po mojem mnenju v 2 smeri. Prva smer je odprava določenih anomalij, ki so v sistemu nastale, in druga smer je večja menedžerska fleksibilnost. Večja fleksibilnost za menedžerje v javnem sektorju, za direktorje javnih zavodov, torej za tiste, ki tudi odgovarjajo za funkcioniranje inštitucij v javnem sektorju. Zlasti pomeni ta fleksibilnost, da je treba bolj poudariti plačevanje po delovni uspešnosti. Sistem mora, drugače bom začel, sistem že danes, sam sistem, omogoča znaten del, da je znaten del plače odvisen od delovne uspešnosti. Glejte, velikokrat slišite, ko pravijo, plačni sistem javnega sektorja ne omogoča plačevanja po uspešnosti. Zdaj pogledajte tole in presodite sami. Zakon o sistemu plač v javnem sektorju omogoča, da posamezni javni uslužbenec dobi iz naslova redne delovne uspešnosti 2 plači na leto, 2 osnovni plači na leto, to je cirka 17% osnovne plače. Da iz naslova plačnih prihrankov, torej če nekdo zaposluje manj kot pa, recimo mu je po proračunu predvideno, lahko te prihranke nameni za dodatno nagrajevanje bolj obremenjenih in iz tega naslova posameznik lahko dobi še 20%. V primeru nekih posebnih projektov, kot je odprava sodnih zaostankov, kot je odprava čakalnih vrst v zdravstvu, kot je bilo recimo predsedovanje Evropske unije in tako naprej, se to lahko poveča še do 30%. Težko boste v Evropi našli sistem, ki v javnem sektorju omogoča, da je tolikšen procent plače odvisen od delovne uspešnosti. In potem pa še tisti javni zavodi, ki upravljajo tržno dejavnost in s tem pridobijo nek denar v javnem sektorju in znižajo pritisk na javno financiranje, na javnega financerja, lahko pa en del teh tržnih prihodkov že spet namenijo za nagrajevanje tistih, ki so v tem udeleženi, ki so bolj obremenjeni. Torej, zakonodaja omogoča znatno nagrajevanje delovne uspešnosti. Kje je torej problem? Problem je v tem, ker je razmerje v masi plač, v masi med fiksnim in variabilnim delom pa izrazito neugodno. Ta trenutek, po moji oceni, maksimalno 1% plačne mase namenja javni sektor delovne uspešnosti. Razumete, na individualni ravni so velike možnosti, ampak denarja pa ni, ker se skoraj ves denar porabi za fiksne plače. Torej, kako to rešiti, kako to spremeniti? Moje mnenje je, da je potrebno v plačni masi javnega sektorja razmerje med fiksnim in variabilnim delom spremeniti tako, da bo obseg mase plač za variabilni del najmanj 10%. Z 10% se pa že da zelo lepo in spodobno nagrajevati tiste, ki so nadpovprečni, ki vlečejo voz naprej. Jaz bi seveda v sistem vrnil tudi nagrajevanje delovne uspešnosti za sodnike, česar sedaj, kar je ta vlada v tem mandatu ukinila, pa je prvotno, ko je bilo uzakonjeno, omogočilo kar precej, je precej prispevalo kot pravi sodnih zaostankov, torej tisti sodniki, ki so bili pripravljeni zagrabiti in narediti še kaj dodatnega dela, so bili zato tudi nagrajeni, kar je prav. Tudi v sodstvu, tudi na sodiščih so boljši in slabši sodniki, ne gre samo za količino rešenih zadev, gre tudi za kvaliteto. Vsak predsednik sodišča točno ve, kateri so njegovi najboljši, kateri so povprečni in kateri so slabši sodniki. Zato jim je treba tudi možnost, da
jih glede na to plačujejo. Če ne drugega, že pravičnost to zahteva. Kako, na kak način odpraviti anomalije, ki jih bojo sindikati seveda vedno videli v tem smislu, da so nekateri podcenjeni, in kako dvigati maso za delovno uspešnost na 10%? Torej, do tu smo bili, zdaj smo se pogovarjali o tistem, kjer vsi govorijo, retorika je približno enaka pri vseh. Ne? Treba je, kako je rekel predsednik vlade, moramo imeti vitek javni sektor, manj zaposlenih, pa tiste bolje plačane, pa tiste, ki bolje delajo, da so bolje plačani in tako naprej. Ja, toda kako do tega priti? Moj recept, ki najbrž ni edini možen, vendar mislim, da je najlažje izvedljiv in je realen, je sledeč. Vir za povečanje mase za delovno uspešnost, pa tudi za odpravo anomalij, je lahko letna eskalacija. Ko bomo prišli spet nazaj v obdobje normalne gospodarske rasti in se bosta vsako leto sindikalna in vladna stran pogajali o rasti plač za naslednje leto, kot sem rekel, seveda glede na makroekonomske okoliščine, glede na inflacijo, glede na gospodarsko rast, glede na rast produktivnosti in kot sem prej rekel, glede na predvideno rast v gospodarstvu. Ne, javni sektor v plačah raste tako, kot raste gospodarstvo. Ne več, ne manj. To je pravično v družbi. In ta letna eskalacija, en del te letne eskalacije, naj ne gre, tako kot je bila vedno navada doslej, v fiksne plače, ampak ne gre v variabilo. Torej, če bo v nekem obdobju, ko bo za naslednje leto napovedana recimo rast produktivnosti 4%, gospodarska rast tudi kaj takega, in se bosta na primer vlada in sindikati javnega sektorja se bodo dogovorili za 3,5% rast plač, naj vlada predlaga, da gre od teh 3,5%, da ne gre polovica v rast fiksnih plač, druga polovica pa v maso za variabilo. In tako bomo lahko iz leta v leto dvigovali procent variabile in v nekaj letih lahko dosegli ta cilj, da je 10% mase plač v javnem sektorju odvisen od torej 10% mase plač v javnem sektorju rezervirane za variabilni del. Morda se tole sliši nekoliko zapleteno, vendar zagotavljam vam, bližnjic tukaj ni. Ne? In morali bomo preiti od retorike, od tega, da vsi govorimo, kako mora biti javni sektor manjši, kako mora biti vitek, kako mora biti boljši, bolje plačani, bomo morali preiti počasi na odgovore na vprašanje, kako to doseči. To je en od načinov, ki je po mojem mnenju realen in mislim, da bi se v to dalo tudi sindikate javnega sektorja prepričati. In še zadnje vprašanje, zadnji problem, je pa problem rasti števila zaposlenih. Kaj ti vedeti morate, da masa plač v javnem sektorju ni odvisna samo od nivoja osnovnih plač, ampak je v veliki meri odvisna tudi od tega, koliko ljudi tam dela, koliko je zaposlenih v javnem sektorju. In še od ene stvari, od napredovanj, ampak o tem danes ne bom. Zdaj, spet, zadnje čase poslušamo predsednika vlade, kako bo zdaj začel zmanjševati število zaposlenih v javnem sektorju. Fajn, ne? Ampak nekoliko neverodostojno to zveni od nekoga, ki je kot šef izvršilne oblasti odgovoren za to, da se je v javnem sektorju v 3-letnem obdobju število zaposlenih povečalo po AJPES-ovih podatkih za 4621 oziroma za polne 3%. Ob tem, da je imela vlada soglasje sindikatov, da se lahko na letni ravni število zaposlenih zmanjšuje za 1%. Prav niso bili problem sindikati, vlada je to soglasje imela, pa ni znala, ni bila sposobna. Bila pa je sposobna zmanjševati število zaposlenih v tistem delu, ožjem delu, ki mu rečemo birokracija, torej v državni upravi, v civilnem delu državne uprave. Tukaj se je pa število zaposlenih zmanjšalo za 4%, zdaj govorim o obdobju od 8 do 2011, ampak tako bom rekel, ne, od leta 9 do, v obdobju mandata te vlade je bilo to zmanjšanje nekje med 3 in 4%. Tukaj sta bili prejšnja in sedanja vlada približno enako uspešni oziroma neuspešni. Prejšnja vlada, Janševa vlada, je
zastavila zmanjševanje števila zaposlenih v državni upravi, v birokraciji. In tudi je bil ta projekt kar uspešen. In ta projekt se je uspešno nadaljeval tudi v tem mandatu. Število zaposlenih v širšem javnem sektorju pa ni uspelo obrzdati ne eni, ne drugi vladi. In tu bo treba zgrabiti. Enostavno bo število zaposlenih, ali če hočete, strošek dela v javnem sektorju potreba zmanjšati. Tu se že spet vsi strinjamo. Nikogar ni, ki se s tem ne bi strinjal. In zato je najbrž ključno vprašanje, kako bomo to naredili, na kakšen način. Treba bo znati to narediti. Primer državne uprave je dokaz, da je mogoče. V državni upravi je to uspevalo in še vedno uspeva. Po mojem mnenju je potrebno zastaviti v širšem javnem sektorju na isti način. To pa je najprej postaviti jasno metodologijo štetja, ki bo za vse enaka. Sam bi bil za to, da mogoče rajši, bolje kot da štejemo konkretno število zaposlenih, da upoštevamo kot glavni kazalnik obseg sredstev za plače. To je najboljši kazalnik, najboljši pokazatelj. Ker ti imaš lahko nekoliko večje število zaposlenih, pa recimo so na manj zahtevnih delovnih mestih in to manj stane in podobno. Najbolj objektiven pokazatelj je obseg sredstev za plače. In potem je potrebno postaviti merljive cilje za vse dele javnega sektorja. In vsak minister ne odgovarja za svoj del javnega sektorja. To mora biti koordiniran projekt, ki ga mora po mojem mnenju voditi Ministrstvo za javno upravo, lahko ga tudi kdo drugi v vladi, se ni važno. Važno je, da je projekt koordiniran za cel javni sektor, v njem morajo pa sodelovati vsi ministri, ki so odgovorni za javni sektor. Se pravi, javna uprava, šolstvo, zdravje, kultura, visoko šolstvo, vsi tisti, ki pokrivajo svojim delom javni sektor. Deloma v manjšem delu tudi Ministrstvo za delo, ne, skozi te javne zavode na področju sociale in tako naprej. Vsak resor, vsak minister mora imeti svoj merljiv cilj, za koliko mora v svojem delu javnega sektorja znižati število zaposlenih v vsakem letu. Od tu naprej mora minister te cilje preliti v cilje posameznih inštitucij, posameznih organizacij. Vsak menedžer vsakega javnega zavoda mora vedeti, kakšno zmanjšanje mora realizirati v teku enega leta. Tako je stvar tekla v državni upravi in je uspela in enako mora po mojem mnenju stvar teči tudi v širšem javnem sektorju. Zdaj, bojim se, da je ta mandat za te cilje izgubljen. Namreč Ministrstvo za javno upravo je ostalo brez glave, brez vodstva. Ministrica Krepsova je te stvari razumela, mislim, da se je tudi kar borila za zmanjšanje števila zaposlenih, pa tudi za enoten plačni sistem. To jo moram reči, da ištejem za zelo pozitivno, vendar je imela očitno s tem velike probleme v vladi. Državno upravo je še uspela kontrolirati, druge dele javnega sektorja pa nažalost ne. No, zdaj pa je še ona odšla, Ministrstvo za javno upravo je ostalo brez vodstva, predsednik vlade pravi, da ga bo vodil kar sam. Bojim se, da bo pri tem zelo neuspešen. Prvič ne bo imel časa, že za vodenjem vlade ima neskončne težave, kako bi ob tem še vodil konkretno en resor, kjer je potrebno kar veliko znanja in razumevanja. Ob tem, da je z izjavami zadnje čase stalno dokazoval, da tega znanja in razumevanja nima. Plačnega sistema ne pozna, če govori o tisočih dodatkov, ga očitno ne pozna. Potem smo slišali recimo, da bo spremenil zakonodajo tako, da bo mogoče odpuščati iz poslovnih razlogov tiste, ki slabo delajo. Dvojna strokovna napaka. Prvič, tistih, ki slabo delajo, ne odpuščaš iz poslovnih, ampak iz krivdnih razlogov, to sta dve zelo različni stvari. In drugič, možnost odpuščanja tako iz krivdnih kot iz poslovnih razlogov v javnem sektorju, javni upravi obstaja že od leta 2003 in so postopki popolnoma izenačeni z gospodarstvom. Torej, veljajo pravila zakona o delovnih razmerjih. Tisti, ki pravi, da je v javnem sektorju pravno gledano težje odpustiti zaposlenega kot v gospodarstvu, ne pozna zakonodaje, kajti zakonodaja je za oboje ista. Gre za vprašanje volje, ali se za to odločimo ali se ne odločimo.